Pozdravljeni in dobrodošli v 11. delu serije Pastirjeva palica. Moje ime je Nina Munoz in danes bomo skupaj govorili o krstu v vodi. Vsi, ki prebiramo Sveto pismo, smo kdaj že naleteli na veliko Jezusovo poslanstvo, pooblastilo, ki ga lahko najdemo v 28. poglavju Evangelija po Mateju, kjer je Jezus svojim učencem, preden je šel v nebesa, rekel: Da nam je vsa oblast v nebesih in na zemlji. Pojdite torej in naredite vse narode za moje učence, krščujte jih v ime Očeta in Sina in Svetega Duha. Kaj torej pomeni krst? Krst pomeni potopitev. Pomeni to potopitev v vodo, namreč oseba, ki je sprejela Jezusa, ki se je spreobrnila od svojih grehov, mora zdaj biti še oprana v vodi, prečiščena. Zakaj? Jezus je naš vzor in v njegovem delu, njegovem delovanju na zemlji lahko mi razberemo štiri faze. On je namreč umrl in z njim smo umrli mi. Naš stari človek je umrl. Bil je križan z njim in zdaj mi nismo več hlapci grehu. Jezus je bil pokopan, z njim smo bili pokopani tudi mi. V 6. poglavju pisma Rimljanom lahko beremo, da smo bili vsi mi krščeni v Kristusa. Vsi, ki smo krščeni v Kristusa, smo torej s Kristusom tudi pokopani v smrt. Zato, da bi tako kot je Kristus v moči očetovega veličanstva stal od mrtvih, tudi mi lahko stopili na pot novosti življenja. Potem, ko je bil pokopan, je Kristus ponovno vstal. Zato imamo mi v njem novo življenje. Nato je Jezus šel v nebesa in mi skupaj z njim. V pismu Efežanom, 2. poglavje, 6. vrstica, namreč lahko beremo, da nas je Bog skupaj z njim obudil in nas posadil v nebesa v Kristusu Jezusu. Krst v vodi torej predstavlja naš pogreb, predstavlja naše vstajenje. S tem pogrebom seveda mi ne mislimo, da fizično sebe ubijemo. Mi smo namreč že umrli za svoje grehe. S tem več mi govorimo o tem, da bomo pokopali, simbolično pokopali to svoje staro življenje. In ko se mi dvignemo iz vode, dejansko vstanemo v to novo življenje. Vsi naši grehi ostanejo tam globoko v vodi zakopani. Od matere se mi ljudje rodimo najprej v imperij teme. In edina pot, ki nas vodi iz tega imperija teme v Božje kraljestvo, je pot skozi novo rojstvo. Jezus je hkrati postal naša smrt in naše novo rojstvo. In vemo, da kdor je v Kristusu, je nova stvaritev in vse staro je minilo in nastalo je novo. S krstom v vodi mi tako izjavljamo, da mi več ne pripademo imperiju teme, ampak smo zdaj nova stvaritev v Kristusu in pripadamo Božjemu kraljestvu.